Grki so na nedeljskem referendumu zavrnili predlog mednarodnih posojilodajalcev o pogojih pomoči. Proti jih je glasovalo dobrih 61%, za sprejetje pogojev pa 38,7%. Po referendumu se je v središču Aten zbralo več tisoč Grkov in glasno slavilo referendumsko zmago. Usoda Grčije ostaja negotova. V primeru bankrota te države bi bila Slovenija prikrajšana za od 250 milijonov do 1,6 milijarde evrov. V začetku tega tedna so bili objavljeni rezultati pisnega dela spomladanskega roka mature. Na ta rok se je prijavilo 11.093 kandidatov iz 152 srednjih šol. Jesenski rok poklicne mature 2015 pa se bo začel 24. avgusta. Vročinski val, ki je zajel Slovenijo in več drugih držav po Evropi ter del Bližnjega vzhoda, ne pojenja. V Nemčiji, kjer so izmerili do 40 stopinj Celzija, je zaradi vročine umrlo 8 ljudi. V Italiji je temperatura dosegla 38 stopinj, v iraškem mestu Bagdad pa so izmerili kar 46 stopinj Celzija. V Švici so znižali cene vozovnic za vlake in avtobuse, da bi prebivalci avto pustili doma, ker je zaradi vročine tamkajšnja koncentracija ozona visoka. Pri nas so zaradi vročine razglasili rdeči alarm za osrednji in vzhodni del Slovenije. Po napovedih vremenoslovcev naj bi vročina za kratek čas popustila v četrtek in petek. Sindikati javnega sektorja so zavrnili vladne predloge za varčevanje na račun plač javnih uslužbencev v prihodnjem letu. Sindikati se niso strinjali s predlogom, ki bi začasne varčevalne ukrepe spremenil v trajne. Vodja sindikalistov, Branimir Štrukelj, je kritiziral vlado, češ da kljub napovedim o koncu krize želi nadaljevati s kriznimi ukrepi v javnem sektorju. Pogajanja o varčevalnih ukrepih v javnem sektorju sicer že od leta 2009 potekajo vsako leto. Odbor za pravosodje je podprl zakonski predlog, po katerem mora v primeru rubeža dolžniku ostati zajamčena sredstva v višini minimalne plače. V noveli zakona je predlagano tudi zvišanje varovanega zneska, ki mora ostati po izterjavi. Tega naj bi zvišali z 70 na 76% bruto minimalne plače. Denarna socialna pomoč je iz rubeža izuzeta. Samostojno in neodvisno državo Palestino priznava že več kot dve tretjini držav članic Združenih narodov in Vatikan. Med državami, ki palestinske samostojnosti ne priznavajo, sta med drugim tudi Izrael kot največji nasprotnik ter ZDA. Francija, ki z Novo Zelandijo oblikuje resolucijo znotraj Varnostnega sveta Združenih narodov, je zagrozila, da bo, če kmalu ne pride do dogovora o priznanju Palestine, v letu in pol enostransko priznala neodvisno državo Palestino. Slovenska vlada palestinsko samostojnost podpira, a mora o tem odločati še parlament. V
V prvi polovici letošnjega leta je zaradi vojne in preganjanj Sredozemlje prečkalo rekordnih 137 tisoč prebežnikov, kar je 83% več kot v enakem obdobju lani. Pri tem je umrlo več kot 1800 ljudi. Slovenija že razpravlja o možnostih za sprejem deleža beguncev, v kratkem pa bo premier Miro Cerar sklical tudi sestanek, na katerem bodo razpravljali o natančnem številu beguncev, ki jih lahko Slovenija sprejme. Na Madžarskem se soočajo z največjim pritiskom migrantov v svoji zgodovini, zato so poslanci podprli gradnjo 175-kilometrske ograje na meji s Srbijo. Skrajna teroristična skupina Islamska država nadaljuje napade. V Kuvajtu se je samomorilski napadalec razstrelil v šiitski mošeji Sadik. Pri tem je umrlo 27 ljudi, 227 pa je bilo ranjenih. Na severu Sinaja je okoli 70 pripadnikov skupine Islamska država izvedlo več napadov, v katerih je umrlo najmanj 30 ljudi. V antičnem mestu v Palmiri v osrednji Siriji pa so skrajneži uničili znamenit kos kulturne dediščine in nenadomestljiv starodavni kip leva pred muzejem. Območje starodavnega dela Palmire, ki je del UNESCO-ve kulturne dediščine, je obdano z razstrelivom. V priljubljeno turistično središče Souze v Tuniziji je vdrl 23-letni napadalec in strelnim orožjem ubil 38 ljudi, okoli 40 pa jih je ranil. Med ubitimi so bili predvsem državljani Velike Britanije, Nemčije, Norveške in Belgije. Od 130 Slovencev, ki so takrat tam letovali, ni bilo poškodovanih. Napadalca je policija ubila. Odgovornost za napad je prevzela skrajna sunitska skupina Islamska država. Tunizijske oblasti so poostrile varnostne ukrepe in razglasile izredne razmere. Devetnajstletni Jack Clifton je prvi gluhi tenisač v Veliki Britaniji, ki so mu podelili štipendijo za štiriletni študij v ZDA na Davis and Elkins College v Zahodni Virginiji. Tam se bo izšolal za športnega menedžerja. Od 20. do 26. julija pa bo v Nottinghamu v Angliji potekalo svetovno prvenstvo gluhih v tenisu, kjer bo nastopil tudi Clifton. Za naslov najboljšega se bo pomerilo 80 tenisačev iz več kot 20 držav z vsega sveta. Tekmovanja se bo udeležil tudi edini slovenski predstavnik Marino Kegel. Oddaja 7 se do septembra od vas poslavlja. Preživite čim lepše poletje in, če je le možno, v senci. Nasvidenje.